Družinskem inštitutu, kjer je relacijska družinska terapija doma. Lepo pozdravljeni. Letos poteka že 20 let, odkar je dr. Kristjan Gostečnik v Sloveniji ustanovil študijski program Zakonska in družinska terapija. Najprej je v Združenih državah Amerike doktoriral iz klinične psihologije, se vrnil v Slovenijo in doktoriral še iz psihologije in teologije, nato pa tukaj ustanovil oziroma razvil popolnoma inovativni psihoterapevtski program imenovan relacijska družinska terapija. Zdaj v Sloveniji poteka že 20. leto, odkar se izobražujejo družinski terapevti. Lepo pozdravljeni. Hvala za tak lep uvod. Ja, najprej me zanima, se pravi 20 let je že, odkar v Sloveniji izobražujete zakonske in družinske terapevte. Kako se je vse skupaj začelo? To je eno takšno vprašanje, ki gre tako v globine naše intuicije. Ne vem, jaz sem samo, ko sem na neki način bil poklican nazaj iz Amerike, kar mi ni bilo najbolj enostavno prideti, ne? Ampak zakaj ne je to domovina, vse to je naše najbolj osnovno občutje nekega, lahko tam gojiš, to je domovina, tvoj jezik, tvoj narod, vse to. Ne? In sem ta izziv sprejel, ne, pod pogojem, da lahko tukaj razvijemo kakšno novo modaliteto in da začnemo ljudem pomagati. Ne? In ko sem jaz prišel v Slovenijo, sem iskal ljudi, začeli smo z nekim klubom, ki se mu je reklo Prijatelji psihologije. In iz tega kluba se jaz potem te ljudi začel učiti čist na navadne stvari, tole družinsko drevo ali džinogram, kot mu rečemo. Ne? In ti ljudje so postali navdušeni, se rekel, pa se tle neko navdušenje je. In seveda, če hočeš dajkoli v življenje kaj uspeti, potem moraš imeti učence, potem moraš imeti strukturo, potem je treba imeti program, potem je fajn, da je to program akreditiran, potem je dobro, da so tam tele osnovne univerzitetne strukture zade, da nisi samo neki veliki guru, ne, ki ne vem, kaj se znaš narediti. Ni pa znanstveno nikjer dokazano so stvar ni tistih pravih znanstvenih rezultatov in seveda zaradi tega potem bilo meni zelo, zelo pomembno, ne, narediti neko metodologijo, ne, da bomo vsi, ki to znanost vodimo naprej, to terapevtsko, da imamo najbolj preprosto rečeno, če vi delate po isti metodi, da imate vsaj sorodne rezultate. In to je mene vedno gnalo, dobiti ljudi, s katerimi začne sodelovati. Če sem zelo iskren, jaz prihajam tudi iz družine šestih otrok in tam je bilo sodelovanje najbolj bistveno. Nekje prodret svoje ideje že v svoji familiji in dokaza, da to deluje. To je bila ena takšna inovativnost, ustvarjalnost. In seveda, ko pa prideš na ta čustveni del, ta čustveni svet, je pa tam sploh pomembno, kaj lahko prispevaš. Kaj lahko ti v tem svetu, v svet odnosov z drugega, s katerim si v lepih odnosih, vneseš, da bo vajen odnos lepši in drugačen. In to je začetek vsake terapije in predpostavka osnovna. In s tem smo začeli in potem seveda sodelavci, ne, smo na univerzo šli in tam te ljudi prepričali, da je to pomemben program. In so nam verjeli, ne, k sreči, ne, so bili tam ljudje, ki smo v njih dobili poslušalce, ki so nas slišali in počasi se je to začelo razvijati vse do doktorata. Se pravi, tako res je iz vas izhajalo, iz vaših prepričanj? Ja, več ali manj res se drug tega tukaj ni vedel, ne, takrat, ko sem sem prišel. Je pa res, da sem se imel veliko uporo v svojih sošolcih in profesorjih tam na originalni univerzi v Chicago, ne, da so, ko sem rekel, da je zrem Slovenije, so rekli, in kaj boš ti tam delal v tej eksotični deželi, ja, oni tega pač ne poznajo, ne, so rekel, ja, marsikaj, ne, se grem domov, ne, se so domači ljudje, se me bodo slišali, pridi nam povedati, so rekli, ne, in so jim z veseljem še zdaj pripovedujem. Verjetno pa ni šlo kar tako enostavno, brez težav, ko ste odpirali oziroma začenjali s tem študijskim programom. Na kakšne težave ste naleteli, kako ste se z njimi soočali in prišli do tega programa, kot ga poznamo zdaj na teološki fakulteti? Ja, prepričati ljudi, da to res rabijo. To je vsako tržništvo, to zahteva. Ne? Če hočete en svoj produkt začeti prodajati, morate najprej ljudi prepričati, da oni to zares rabijo.
potrebujejo, ne, da smo pravilni. Seveda, ko so videli, ne, pa knjige, pa televizija, pa radio, pa publiciteta, to so vse stvari, ki jih nujno potrebuješ, ne, tudi predavanja. In so ljudje videli, ne, da je to so neke vsebine, ki so njim zelo domače. In je bilo potem samo vprašanje vztrajnosti, ker tisti, ki vztraja v Sloveniji, vse dobi. Ne? To jeste, da če vztrajaš do konca, potem nekaj dobiš. In dobiti ljudi, ki sodelujejo s tabo. In seveda v vseh teh letih se je ogromno ljudi menjalo. So prihajali, odhajali, se plemenitili, študirali, naredili marsikaj iz tega. In danes, ko izgledam teh 20 let, se mi zdi, da je to menilo v parih mesecih. Ne? Ker je to ena živa stvar, ker je to terapija je ena izjemno živa, živ proces, bomo rekli, na zelo živa dejavnost, ne, kjer se ljudje začnejo spraševati o samem sebi in začnejo graditi nekaj novega. Ko se soočijo sami s sabo in si zaželijo živeti nekaj novega, in to je tisto, kar je vedno, vedno, vedno vznemirjajoče, privlačno, nekaj, kar te ne pusti spati, nekaj, kar začneš razmišljati, kje pa sem jaz v vseh teh stvarih, ne. In bistvo vseh teh relacijskih terapij je odkriti v sebi, s čim ti omogočaš, da si sam srečen, nesrečen, da so drugi ob tebi zadovoljni, srečni, prijazni, vljudni, sočutni in s čim jim omogočaš, da so tudi drugačni, nefunkcionalni s tabo, da ti delajo kakšne krivice, da postaješ celo žrtev vsega tega. Ne? Kje si ti? Ker ti si tisti, ki ustvarjaš odnos. Ker če si samostojen, soveren v sebi, ne, potem so odnosi okrog tebe zelo, zelo drugačni, ker vnašaš nekaj novega. In vnes nekaj novega v odnosi je temelj vsake terapije. V čem pa je ravno relacijska družinska terapija tako posebna? V čem se razlikuje od ostalih psihoterapevtskih pristopov? Hvala za to vprašanje. V čem smo mi tako zelo drugačni? Ker sledimo menjavam paradigme, če zelo strokovno temu rečem, v našem svetu. Danes vemo, da je to znanost o nezavidnem. To je vedno tista najbolj globinska terapija, je vedno govorila o teh nezavidnih stvarih, ki so tako globoko čustvene, ki nas pa v vsem določajo. Danes smo mi seveda v enem razdobju, ne, kjer znanost prišla do tega, da je nevrobiologija začela odkrivati, da v bistvu se naši možgani razvijajo na osnovi odnosov. In kar tam v tistih odnosih manjka, recimo zanemarjeno zlorabe, pa tudi sicer disfunkcionalnosti ali karkoli že tam ni bilo urejeno, nekaj teh skrbnikov, mam, očetov, teh ljudi ni bilo, pa jih ne krivimo mi za ničesar, ampak otrok je doživel recimo en kolaps, totalno zanemarjeno, zavrženost, to so najhujši primeri. Pa tudi sicer, ne, da so starši vse mogoče druge stvari delali in so ti možgani zdaj urejeni na ta način, da natančno to schemo, ki smo jo mi tam dobili, čustveno, miselno, vedensko, obnavljamo v življenju in je nezavedna, se sploh ne vemo. Tam otrok se razvije med 3. mesecem in 18. najbolj v teh relacijskih odnosnostnih sferah in to je osnova zaljubljenosti. Iščeš nekoga, ki spada v ta model. Včasih celo iščeš izgubljeno. Včasih iščeš izgubljeni raj, tisto, kar se najbolj sovraža v sebi, ne, in rečeš tega ni, da iščeš v drugem in obnavljaš, kot da si na odru neke krasne svetovne drame, kjer je zelo boleče. In to ta terapija zna najdeti v teh odnosih, zna poiskati v ljudeh tisto, ker se drug drugemu v sedanjosti odigravamo te pretekle vzorce, ne da bi sploh vedeli. Ne. Zato veliko krat vprašam, pa zakaj vi sprašujete, kaj je bilo leta 2 pa 3, pa zakaj je vam toliko pomembno ta historični, zgodovinski del vsakega posameznika. Zaradi tega, ker tam v tistem delu mi še vedno živimo v sedanjosti in vse naredimo, da se tudi v sedanjih odnosih vse tisto, kar nas najbolj boli, kar nam manjka in tudi tisto, kar je najlepše, najbolj ljubeče, najbolj sočutno, obnavljamo. To smo ljudje. In je ta terapija nekaj tako izjemno naravnega, tudi študenti vsi, ki tole poslušajo, bodo vedno vedeli slišati par stavkov, učimo, kar je v znanosti, učimo, kar je v naravi, učimo, kar je najbolj globoko, ker tam je tudi duhovnost potem doma. Ne. Tako da
je to res nekaj novega, nekaj drugačnega. In zanimivo, da vseh teh letih mi nikoli nismo imeli nobenih problemov z opisi, zmeraj smo imeli preveč opisa, ne. Pomeni, da je to nekaj, kar ljudi nagovarja. Hvala za tako lep odgovor. Pa večkrat ste poudarili, da relacijska družinska terapija res temelji na nekih znanstvenih temeljih. Znanost pa se v teh 20 letih precej razvila, spremenila. Kako pa skrbite, da ta modaliteta in terapevti stopajo v korak s časom in znanostjo? Ja, s tem, da nenehno spodbujamo nove in nove doktorate, to je osnova vse znanosti, da beremo članke, da publicitiramo, meni je strašno pomembna tako zvana akademska higiena. Pomeni, da ljudje publicitirajo, da pišejo članke, da jih pošiljajo v mednarodne vode, da napredujejo v svojih rehabilitacijskih sferah, ne, da postajajo profesori, doktorirajo profesori, izredni profesori, redni profesori, da se udeležujemo vseh mogočih konferenc, ne, in simpozijev, ki so po svetu, in da pišemo in da zasledujemo to, kar je, ne, ta relacijski model, ne, ki je iz 2002, zdaj že ima svojega naslednika v 2021, pomeni, da je novih spoznanj ogromno. In osnova je vse posod, odnosi se obnavljajo in tisto, kar je najbolj boleče, bo najbolj se tudi vedno znova pojavilo in skreirano in ustvarilo v vsakem odnosu, ker bomo iskali enega sogovornika ravno v svoji bolečini, tudi v ljubezni in sreči seveda, ne. Ampak najbolj osnovno v tej bolečini in včasih pravi travmi, to ostaja. Zdaj pa imamo seveda zelo, zelo različne vidike, ki se po ti odnose najgloblje ustvari. Danes sodobna znanost bo povedala v možganskem razvoju, tam, kjer odnos nujno potrebuješ, da se možgani sploh razvijajo in sploh povežejo. In zdaj, če tam teh možganskih, bomo rekli, odnosnostnih sfer ni, se niti naše osnovne možganske celice ne povežejo, ne razvijajo v socialnem smislu, ne. Seveda, to so lahko zelo inteligentni ljudje, pa so socialno zelo, zelo inhibirani, ne, pa hendikapirani, bomo rekli, ne, treba to vse prebuditi. Kar še mi tle zelo, zelo močno zagovarjamo, so čiste osnovna dejstva, da je treba nova in nova in nova lepa doživetja ustvariti, ker samo to naredi odnos drugačen. In da sta oba odgovorna za odnos in ko naredita nekaj novega, se ta možganski del razvije dalje. Bomo pa najdli natančno takšnega človeka. To je ena taka sodobna, znana sodoben pogled, ne, ki je najbolj nov. Ne. In seveda to so tudi naši veliki znanstveniki, umetniki, ker terapija je znanost in umetnost. Ne. In intuicija, ki jo globoko zazna. In da to razvijamo, naše študente učimo, da svoje intuitivno zaznavanje izpilijo, ne, da tam postane kristalno jasno, kaj res doživljaš v svojem telesu, ker s tem utelesiš tega človeka, ki je tam s tabo, to je jedro vsake empatije. Ne. Če nekoga ljubiš, ga utelesiš. Ne. Ok, mi ne govorimo, da zaljubiš tega pacienta, pardon, klienta, kdo sogovornika, kdo je k tebi. Govorimo pa, da ga moraš absolutno utelesiti na neki način, da ga notranje doživiš, predelaš v sebi in mu daš drugo znanost, drug vidik, kot ptica, ki svoje mladiče hrani, kaj mora narediti, predelati najprej to hrano v svojem kljunu in potem hrani svojega mladiča, ne, svojega otroka. Ne. Tako je tudi vsaka terapija v to smer. Zato je umetnost. Zato je to nekaj, kar se ne moreš priučiti, je nekaj, kar moraš notranje doživeti in predelati. Ne? In mi smo vedno sogovorniki v tem terapevtskem smislu, tudi z vsemi tistimi, ki prihajajo k nam in skupaj z njimi rastemo. Wow, sliši se res tako znanstveno, pa hkrati zelo človeško in dostopno. Kje pa vidite vlogo zakonskih in družinskih terapevtov v prihodnosti v tem slovenskem prostoru? Vse povsod. Zelo jih pogrešamo v šolstvu, v sociali, ne samo v teh privatnih klinikah, ki jih imamo, ne, v zdravstvu. Vse povsod je to nujno, ker naši terapevti znajo nekaj, kar svet ne ve, da je družina tako osnovna. Če nekdo zboli, smo vsi
zdaj del tega. Ko je COVID nas zadev, ne, mi vemo, da lahko v naši ljubi Sloveniji čisto vse najbolj globoke, od patoloških do najbolj plemenitih schem predelujemo s tem. Ne. Nekdo, ki je prestrašen, ga COVID pošle, ja, res v neke sfere, ki so zanj neobvladljive. Nekdo, ki je antisocialen, se s tem sploh ne ukvarja. Ne. Nekdo, ki je globoko narcisoiden, bo rekel, o, to je za druge. Ne. Nekdo, ki je tle makaš nekaj take izrazito nestabilne odnose, kaj bo ta COVID za njega naredil. Ne. In zato se mi tle pol cepimo na vse mogoče in bi spravim, da vse osebnostne motne, tako postrokovno, ne, smo že preigrali na tem COVID-u. Že samo to mogoče čisto na rob vsega. Ne. Sicer je pa to nekaj tako globokega. Slovenci smo izjemen narod. Svojo identiteto, svojo glasbo, svojo kulturo. Nikoli nismo imeli krize v tem smislu. Ne. Karkoli so že ljudje počeli z nami, smo tako vtisneni oziroma odcepljeni v naravo, da si res zaslužimo tudi na naravne odnose, ne, ki nas bodo vedno reševali. Hvala. Pa za konec še, kaj bi sporočili vsem terapevtom, ki v svoji praksi sledijo modaliteti relacijske družinske terapije? Naj verjamejo vase in svoje intuicije, ki je najbolj močno. Hvala lepa. Prosim. Hvala za pozornost.